Dr. Dušan Keber, dotedanji klinični profesor in raziskovalec, je bil v obdobju od leta 2000, od novembra 2000 do decembra 2004 tudi minister za zdravje v vladi Republike Slovenije. Dušan, kaj se je tvojem obdobju ministrovanja želelo narediti z zdravstvom oziroma kaj ste oziroma si naredil na področju zdravstva? Ljudje se verjetno najbolj spominjajo zakonov, s katerimi smo omejevali uporabo alkohola in zmanjševali porabo tobačnih izdelkov. Nekateri gotovo tudi zaradi zakona o oploditvi z biomedicinsko pomočjo, ki je bil sprejet v parlamentu, pa potem zavrnjen na referendumu, kar se mi zdi še danes ena od prvih in morda največjih zlorab pravic večine nad manjšino. No, na ministrstvu smo veliko prispevali tudi pri uvajanju programov za zgodnje odkrivanje raka, Zora in Svit. Začeli smo in odprli ter pobujali javno razpravo o napakah v zdravstvu in prevedli večino direktiv evropske zakonodaje, ki so bile v tistem času pred sprejemom Slovenije potrebne. No, glavno naše delo pa je bila Bela knjiga, program obsežne zdravstvene reforme, s katero smo poleg ostalega zlasti hoteli zmanjšati krivično financiranje v zdravstvu in ki je bila zavrnjena prav zaradi nasprotovanja domačega in tudi mednarodnega kapitalskega lobija, da bi ukinili dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Zakaj je potrebno javno financiranje zdravstva in ne zasebno? Za zdravstvo je značilno in bolj kot za druge sektorje, da posameznik ne prenese stroško, ki bi jih potreboval, kadar zelo težko zboli in zaradi tega je potrebna solidarnost med državljani. Bistvo tega je, da denar zbiramo na javen način, torej z davki, in seveda način zbiranja davka, ali je pravičen, ali je manj pravičen, odgovori tudi na vprašanje, kako pravično zdravstveno financiranje imamo. Nekatere države zbirajo denar preko splošnih davkov, naprimer Anglija, druge države so izbrale ciljan zdravstveni prispevek in ga imenovale zdravstveno zavarovanje, med te države spadamo tudi mi. Dejstvo je, da je zdravstveno zavarovanje pri nas obdavčilo samo plače in pokojnine, ni pa obdavčilo kapitalskih dohodkov, ki so pravzaprav največji vir premoženja, prihodkov najbogatejših in je s tem že na začetku celo pri javnem financiranju vzpostavila začetno krivico. To imenujemo regresivno financiranje. Bogati plačujejo v odstotku manj kot revni. Zakaj je bilo pa uvedeno dopolnilno zdravstveno zavarovanje in kaj je povzročilo? Zaradi padca družbenega bruto produkta je pretila po osamosvojitvi Slovenije finančna kriza v zdravstvu, zato je bilo potrebno razmisliti o dodatnih virih dohodka za zdravstvo in država je uvedla doplačila za domala vse zdravstvene storitve od 5 pa do nekaj 10%. Tako doplačilo močno udari samo bolne, ker oni potrebujejo storitve, medtem ko zdravi ne plačajo ničesar. Zato se je zelo naglo pojavilo tudi dopolnilno zavarovanje, ki je uvedlo premijo za bolne in za zdrave in s tem uvedlo med njimi vzajemnost. Seveda pa je bila pri tem izpuščena vzajemnost med bogatimi in revnimi, ker so premije enako visoke in zaradi tega bogati plačujejo bistveno manj denarja kot pa revni. Če prevedemo to v delež njihovih plač ali pokojnin, danes plačujejo bogatejši trikrat manjši delež kot pa najrevnejši. Država je torej bistveno zmanjšala solidarnost pri financiranju zdravstvenega varstva.
koliko imamo torej danes javnega in zasebnega denarja za zdravstvo v Sloveniji in kako je s tem v državah Evropske unije. V razvitejših državah Evropske unije denar za zdravstvo v zadnjih 30 letih narašča. Danes je, na primer, v skandinavskih državah pri 12%, v Nemčiji skoraj pri 12%, pri Avstriji več kot 10% in v nekaterih drugih državah se v povprečju giblje okrog 9%. Slovenija je ena od redkih, morda edina država, kjer je bil trend obraten. Od nekdanjih 9% BDP-ja danes zberemo samo še 7,9% za zdravstvo, pri čemer pa je to samo en del te slabe slike. Druga slika pa je, da je celo od tega majhnega denarja samo 70% javnega in kar 30% zasebnega. Če izrazim to v številkah, danes na Slovenca pride polovico manj denarja za zdravstvo kot na primer za Avstrica, pa še od tega denarja mora 30% Slovenec sam prispevati iz žepa. Kaj pa pomeni nenehno navijanje za uvedbo socialne kapice? To pomeni, da se še stopnjuje pritisk na javno financiranje, da želi najbogatejša elita še zmanjšati svoj prispevek za zdravstvo po vzgledu nekaterih držav, ki to že imajo. Kaj pomeni socialna kapica? To pomeni, da nad 6000 bruto dohodka posamezniki ne bi več plačevali socialnih prispevkov, kar pomeni, da dve glavni socialni blagajni ne bi dobili 200 milijonov evrov na leto, kar pomeni, da bi samo najbogatejši 1% ljudi pridobil približno 50 milijonov za približno 10 000 takih ljudi in da bi posameznik ima 15 000 plače, dobil še 1000 več vsak mesec, seveda na račun vseh ostalih, ki bi slejko prej morali ta izpad dohodka, recimo zdravstvena blagajna sama bi izgubila 70 milijonov, ta izpad dohodka bi moral povrniti davkoplačevalci. Skratka, ta perverzna neoliberalna paradigma, s katero se skuša uničevati javni zdravstveni sistem, deloma s šikaniranjem, kazanje na probleme, ki jo je ta paradigma sama povzročila, namreč premalo denarja pomeni manj zaposlenih in večje čakalne dobe, jo skuša nadomestiti z večjo privatizacijo financiranja in seveda tudi večjo privatizacijo izvajanja zdravstvene dejavnosti. Ali zasebni izvajalci zdravstvenih storitev slabijo sistem javnega zdravstva ali ga izboljšujejo? No, tudi če poskušam odgovoriti povsem neutralno, so dokazi številnih držav, ki so povečale dele zasebnih izvajalcev, kažejo, da se zdravstvo njegovi stroški povečajo za 10-20%. Treba je namreč vedeti, da tudi tisti zasebnik, koncesionar, ki dobiva plačilo iz javne blagajne, ni neutralen v odnosu do tega problema. Vsak zasebnik se namreč bori, prizadeva za dobiček in v tem primeru si na eni strani trudi, da bi zmanjševal stroške, po drugi strani pa, da bi povečeval cene proti plačniku in če je v monopolnem položaju, mu to tudi uspe. Poseben problem pri nas pa niso zasebniki, ki v celoti svoje delo opravljajo na zaseben način, ampak so to tako imenovane dvoživke, zdravniki, ki delajo dopoldan v javnem sistemu, v popoldanskem času pa opravljajo delo pri zasebnikih, pri čemer seveda zasebnik nima stroške z njihovimi dopusti, bolezninami, izobraževanji in vsem ostalim, to pomeni, so zanj poceni in jih lahko dobro nagrajuje, hkrati pa oni odnašajo delo in denar iz javnega sistema v zasebni. To je po moji presoji poleg nizkega financiranja zdravstva ključni problem našega zdravstva. Dvoživke utegnejo oziroma bodo uničile naš javni zdravstveni sistem. Učinkovitost javnega zdravstva in zasebnega se je
zelo nazorno pokazala tudi v primeru sedanje korona krize. Kako bi to pokomentiral? No, to je samo eden, pa seveda dober dokaz o kakovosti javnega zdravstva. V vseh državah, kjer imajo večino v rokah javni izvajalci, je bil odgovor na začetku krize učinkovit, ker javno zdravstvo seveda je organizacija, deluje tako kot vojska, deluje kot sistem, odgovori v krizi že naslednji dan, ko kriza nastane. In ne začenja zbirati posameznikov v zasebnem sektorju, ki se odločajo, ali bodo in po kakšni ceni so pripravljeni reševati krizo. Seveda pa ne velja samo za akutne krize. Javno zdravstvo seveda je nenadomestljivo pri vseh tistih dejavnostih, ki zahtevajo pristop k vsem državljanom. Naprimer, preprečevanje kroničnih nenalezljivih bolezni, borba proti drugim epidemijam. In seveda zlasti koncept, da je potrebno obravnavati slehernega državljana, ki se zateče v javni sistem. Zasebniki s tem nimajo težav. Zasebniki nimajo čakalnih dob, ker obravnavajo samo tiste državljane, ki imajo denar. V javnem sistemu seveda je pristop drugačen, moramo, pa čeprav nimamo denarja in čeprav je premalo zaposlenih, moramo skušati pomagati slehernemu državljanu, ki se k nam zateče. Obžalujem, da se ta koncept seveda zaradi tega slabega položaja vse bolj krha in da ljudje to po krivici razumejo kot slabost delovanja javnega sistema, ne pa kot namerno škodovanje javnemu sistemu strani tistih, ki želijo privatizacijo. Kako torej ocenjuješ zadnjih 30 let samostojne Slovenije na področju zdravstva? Zdi se, da oblasti in zdravstvo tudi vse bolj diši vonj denarja, ne pa potrebe ljudi. Kako se temu opreti, kako ohraniti javno zdravstvo, ki ga iz teh odgovorov razvidno nedvomno zagovarjaš? No, govorila sva zlasti o slabostih v zadnjih 30 letih. Ne, saj na hitro omenim, da je naše zdravstvo javno v tem času kljub vsemu sledilo razvoju medicine, uvedlo številne nove storitve, pomagalo bolnikom, ki jim včasih ni bilo pomoči, vendar, k tem pa ponovno prehajam k slabostim, lahko pomaga vse manj in manj takim bolnikom. Čakalne dobe so vse daljše in samo zdravnikov verjetno primanjkuje vsaj 500. Da, to se je zgodilo zaradi tega, ker je nekaterim, tukaj mislim zlasti kapitalskim zavarovalniškim lobijem, tudi proizvajalcem opreme in zdravil, pa seveda delu zdravnikov, jih je zamikal denar, ki se kaže v nekaterih zahodnih državah in so slepo prenašali ta način izvajanja zdravstvenega varstva k nam. Posledice so zelo, zelo slabe, kritične, vendar niso, ta čas še vedno jih je mogoče odpraviti. Seveda je na prvem mestu vedno denar. Če namenjamo samo 8% bruto družbenega proizvoda, in to slovenskega, torej majhnega, v primerjavi z drugimi državami, ki ga namenjajo dvakrat več, potem pomeni, da moramo povečati delež tega denarja in seveda na račun javnega, ne zasebnega. Torej, delež javnega denarja v skupnih sredstvih mora od sedanjih 70% porasti na približno 85, kolikor je naprimer v skandinavskih državah. Povečanje števila zdravnikov sem že omenil. Na tretjem mestu, ker seveda nimava časa za zelo veliko podrobnosti, kaj vse je potrebno storiti, bi pa omenil vprašanje, kako razrešiti to dilemo javnih in zasebnih izvajalcev. Težko si danes predstavljamo, da ko je duh ušel iz steklenice, da bi ukinili zasebne izvajalce, ampak potrebno je storiti nekaj zelo preprostega, kar se celo
strinja, sklada z načeli trga in konkurence. Zasebni zdravniki ne bodo res v celoti zasebni, naj denar ustvarjajo na zasebnem trgu, v zasebnem zavarovalništvu, nikakor pa ne bi smeli biti financirani z javnimi sredstvi. Javna sredstva morajo biti v celoti prepuščena javnim izvajalcem. Na koncu naj ponovim še večno veljavni izrek mnogih strokovnjakov na področju zdravstvenega varstva. Vsakdo naj prispeva za svoje zdravje po svojih zmožnostih in naj dobi iz tega denarja po svojih potrebah. Skratka, povečati moramo in doseči pravo solidarnost med ljudmi, med državljani, med prebivalci države. Dušan, in še čisto za konec, kako ocenjuješ delo politike in zdravstvene stroke pri reševanju epidemije COVID-19? Posebej mislim tukaj tudi na vlogo zdravstvenega, javnega zdravstvenega sistema. Kako ocenjuješ, kako je to funkcioniralo oziroma kako funkcionira? No, če to ocenjujem po najbolj tragičnem podatku, da smo peta država v Evropi po smrtnosti zaradi COVID-a, kar potrjuje tudi najbolj novi podatki o presežni smrtnosti v lanskem letu, kjer smo prav tako na svetu med najslabšimi državami, potem ocena na žalost ne more biti pozitivna. Pa vendar bi omenil nekako dve fazi pri našem odgovoru na epidemijo. Najprej prva, zelo kratka faza, kjer menim, da se je izkazalo naše javno zdravstvo, ki je odgovorilo učinkovito, zatrlo hitro žarišča posamezna in preprosto zaustavilo epidemijo. Dokazalo je s tem, kako neka organizacija, kot sem že omenil v prejšnjih odgovorih, kot vojska odreagira takoj in ne čaka kot nekateri država, kot naprimer v Angliji, Ameriki, kjer so se pogovarjali, kdo bo kaj plačal, kdo bo kaj delal in so minevali tedni brez sistemskih ukrepov. Na to pa se je v naši državi začelo drugačno obdobje. Priključila se je politika, priključila se je pri odločanju, odločitve so potekale vse bliže vrhu same vlade in danes imamo situacijo, naprimer, ko največ predsednik vlade in nihče drug na Twitterju ne sporoča, ali bojo otroci v šolah imeli odprta okna oziroma ali bojo nosili maske ali ne. To seveda se je odražalo na številne druge načine. Imeli smo prekinitev v komunikaciji, imeli smo najrazličnejše priporočila, naraščajoče nezaupanje javnosti in seveda tudi ukrepi, ki so bili pretežno omejevalni in kaznovalni. Skratka, zdelo se je, da je tudi stroka v navezi s politiko se odločila, da bo odgovornost za odgovor na epidemijo prenesla na nas, na vsakega posameznega državljana. Mi smo torej krivi, ker se ne držimo ukrepov. Hkrati pa je bilo najkasneje od lanske jeseni znano, da je pogled, kako se epidemija širi, dotedanji pogled, napačen. Da se epidemija v resnici širi po zraku kot aerosol, da so najbolj nevarni notranji, zaprti prostori, da se 99% okužb odigrava v zaprtih prostorih in da je seveda borba za preprečevanje okužbe pravzaprav borba za čist zrak v notranjih prostorih. Mi pa od takrat, ne glede na to, da se je pri nas oglasila civilna družba, da so tudi pri nas in ne samo v svetu se pojavljali članki, pozivi, ne se spremenijo navodila, da smo imeli in da je civilna družba na nek način izsilila izredno sejo odbora za zdravstvo v parlamentu, kjer je predlagala ukrepe, ki se danes po svetu uveljavljajo v številnih državah, to so takrat poslanci koalicije v celoti vse ukrepe zavrnili, ampak gre torej za to, da sem vsaj jaz osebno prepričan, da je v svetu zaradi tega umrlo milijone ljudi, ne odveč, in pri nas pa tisoči, zlasti v domovih za stare, kjer je bilo najmanj poskrbljeno za prezračevanje. Pa gre pravzaprav za
malo ukrepov, ki smo jih svetovali in jih tudi danes posod po svetu, kjer to sploh uvajajo, naprimer Nemčija, Kanada, vse bolj Amerika, pa da ne govorimo o skandinavskih državah, gre za ukrepe prezračevanja notranjih prostorov, ne tistega običajnega, kot pravimo, odpremo okna, ampak 10 minut vsako uro in 20 minut zjutraj. Seveda je tukaj problem, kaj storiti po zimi. Zato so tukaj na naslednjem mestu ukrepi, saj kot začasna, vendar učinkovita rešitev, namestitev čistilcev zraka v javne prostore, v učilnice, v domove za stare, tudi v restauracije, gostilne, kjer se zbirajo različni ljudje iz različnih mehurčkov in cena takih naprav je reda velikosti nekaj 100 evrov. To pomeni je sprejemljiva. Končna rešitev dobrega prezračevanja, seveda govorim o obstoječih stavbah, kjer ne moramo, ne nadamo ugraditi sistemskega prezračevanja, ampak končna rešitev je pa ugraditev lokalnih prezračevalnih naprav, tu pa cena spet ni taka, kot žal zmotno poročajo mediji, tukaj je cena reda velikosti 2000 evrov na prostor, proizvajalci celo v Sloveniji obstajajo, kaj pa šele v svetu, in pomeni, da bi se država, tako kot druge države, morale tega loditi. Namesto tega, naša država na začetku šolskega leta sporoča učiteljem, da imajo učilnice okna. Ob vsem tem se mi dozdeva, kakor da stroka, ki do katere govorim veliko za mene, in politika, pravzaprav kot to slepoto namenoma govori, kot da bi namenoma želela nasprotovati tistemu, kar prihaja iz nekega drugega vira. To torej dokazuje, da tista enotnost, o kateri se veliko govori, enotnost vsaj v času epidemije, še zdaleč ni enotnost.